Ja, tako, pozdravljeni vsi še v mojem imenu. Me veseli, da ste se odzvali v tako velikem številu. Kot je že gospa Janja omenila, jaz sem Lojze in sem trenutno doktorski študent na Fakulteti za računalništvo in informatiko. Danes pa bi vam rad predstavil Hidro. To pa je nov model za napovedovanje poplavljanja morja, ki smo ga razvili v okviru moje magistrske naloge, skupaj še sodelovanju z Agencijo Republike Slovenije za okolje pa Nacionalnim inštitutom za biologijo. No, naše delo je bilo kasneje izbrano tudi za univerzitetno Prešernovo nagrado in zato imam danes tudi priložnost, da sem tukaj pred vami in vam predstavim naše delo. Na kaj pomislite, kaj je prva stvar, na katero pomislite, ko slišite besedo morje? Lepe plaže, toplo sonce, prijatelji, počitnice. Skratka, ponavadi prve stvari, ko jih pomislimo, ko slišimo morje, so neke lepi spomini, prijetne stvari. Ampak morje ni vedno zgolj prijazno pa mirno, ampak v njem dostkrat vidimo tudi to neizprosno moč narave, ki se je človeštvo že od vsega začetka na manj ali pa bolj uspešne načine skuša krotiti. No in tudi pri nas morje občasno povzroča kar nekaj preglavic. Recimo za obalne poplave še posebej dovzetno mesto Piran in tole je naprimer slika iz leta 2008, ko smo imeli ene take dosti velike poplave tudi v Piranu. Tole je pa malo novejša slika iz leta 2019, ko smo obeležali pa tudi drugo najvišjo plimo v zadnjih 50 letih. Na žalost nič ne kaže, da bo ta nevarnost kar izginila. Zaradi vplivov podnebnih sprememb namreč že kar nekaj časa beležimo dvigovanje povprečne gladine morja. No in recimo tudi pri nas, kjer merimo višine gladine na postaji v Kopru, smo od leta 1990 do danes opazili že dvig povprečne gladine za okrog 10 cm. Zdaj točno, kaj se bo dogajalo v prihodnosti, ne moramo čisto točno napovedati, zato ker so vplivi podnebnih sprememb zelo kompleksni, ampak napovedi do leta 2100 se gibljajo nekje med 30 cm v primeru, da bomo precej zmanjšali naše izpuste, pa tudi do 100 cm v primeru višjih izpustov. No, zdaj mogoče, da si malo lažje predstavljamo te številke, si poglejmo, kaj konkretno to pomeni v primeru Pirana. Tole so zgodovinske meritve v Kopru med leti 1961 do 2018. Se pravi, ta levi graf prikazuje, kako se je spremenjala višina gladine v tem obdobju. In kadar morje preseže višino 300 cm v Kopru, takrat potem v Piranu morje začne poplavljati obalo. In te dogodki so prikazani na grafu z rumeno barvo. Potem, kadar višina morja preseže 330 cm, takrat morje začne poplavljati tudi Tartinijev trg v Piranu. In vidimo, da tudi teh dogodkov nekaj je, ampak jih je že recimo bistveno manj. No, kadar pa višina gladine preseže 350 cm, takrat pa beležimo najhujši tip poplav in takrat je pa recimo poplavljen že celoten Tartinijev trg v Piranu. No in recimo v teh zgodovinskih podatkih je takih dogodkov relativno malo. V celotnem tem obdobju, ki ga prikazujem, jih je samo 8. No, če pa zdaj pogledamo, kaj se bo zgodilo, če se povprečna višina gladine zviša za 30 cm, pa vidimo, da kar naenkrat teh dogodkov postane bistveno več. Se pravi, če gledamo samo te oranžne in rdeče poplavne dogodke, ki so precej hudi, nekako v praksi to pomeni, da bo 20-krat, da bodo poplave 20-krat pogostejše, če se višina gladine dvigne v poprečju za 30 cm. To recimo nekako pomeni to, da namesto, da so poplave
stvar, s katero se moramo ukvarjati na vsakih par let, da imamo poplave potem na mesečni ravni. No, kaj pa se zgodi recimo v primeru slabšega scenarija, pa vidimo, da kar naenkrat je čisto vse rdeče. In to v Piranu bi to pomenilo, da imamo poplave v bistvu dvakrat na dan, vsakič ob visoki plimi. Vsekakor gre za en velik problem, ki se ga bo treba lotiti z vsem možnim orožjem, ki ga imamo. In eden izmed načinov, kako se znanstveniki soočajo, recimo, kako se hočejo spopasti s poplavami, je tudi to, da jih poskušajo pravočasno napovedati. Če znamo poplave pravočasno napovedati, potem lahko bistveno omejimo škodo, ki jo povzročijo, pa zaščitimo obalno prebivalstvo. No, ampak kako bi se sploh lotili napovedovanja poplav? Da bi si to malo lažje predstavljali, si najprej poglejmo, zakaj sploh pride do poplav. Poplave se zgodijo seveda ob povišani višini vodne gladine. No in eden izmed pomembnih vplivov na višino vodne gladine je plimovanje. Kot smo se verjetno učili že v osnovni šoli, je plimovanje posledica gravitacijskih sil Lune, Sonca in se pravi mesta, ki so bližje Luni na Zemlji, občutijo višjo gravitacijsko silo in zato na tistih mestih višina vodne gladine naraste. Hkrati se podoben efekt zgodi na nasprotni strani Zemlje, medtem ko na teh vmesnih delih pa beležimo potem najnižjo plimo oziroma oseko. No in zaradi rotacije Zemlje se kraj, kjer je vpliv Lune največji, spreminja in zato večino krajev na Zemlji beležimo plimo dvakrat dnevno. Enkrat, kadar je Luna direktno nad temi kraji, pa enkrat, kadar je na nasprotni strani. No, ampak kot sem rekel, na plimovanje vpliva tudi Sonce in potem pomenem se pravi tudi relativna pozicija Sonca in Lune in zato na koncu krivulja plimovanja zgleda nekako tako, kot je prikazan tam na levi strani. Se pravi, ni neka čist preprosta krivulja, kjer bi vsak dan videli enako višino plime, ampak se to tudi spreminja skozi leto, pa recimo čez mesec, ko se Luna vrti okrog Zemlje in tako naprej. No, ampak že nekje v 19. stoletju so potem ugotovili, da lahko to krivuljo razbijemo na posamezne komponente. In zdaj tukaj recimo ena komponenta bi lahko predstavljala dnevni cikel vrtenja Zemlje ali pa mesečni cikel vrtenja Lune. No in potem z eno metodo, ki se ji reče harmonična analiza, lahko izračunamo koeficiente teh komponent in potem napovedovanje postane bistveno lažje. Potem lahko samo napovemo nihanje vsake od teh krivulj, potem pa to skupaj seštejemo in dobimo nazaj potek plime, kako zgleda, ko skombiniramo vse vplive. No in sprva se je to delalo povsem ročno, ampak tukaj je potrebno en kup enega računanja in izračuna integralov, tako da so potem hitro te stvari poenostavili in so naredili posebne stroje, ki potem to avtomatizirajo. To je recimo že stroj iz leta 1880, ko so se pojavili prve naprave za avtomatsko napovedovanje plime. Torej, tudi danes še napovedujemo poplave, oziroma ne poplave, tukaj je napaka za napovedovanje plimovanja. Tole. Tudi danes plimovanje napovedujemo še na zelo podoben način, samo da zdaj nimamo več teh strojev, ampak to vse naredi računalnik v zelo hitrem času. No, ampak zdaj boste vprašali, Lojze, zakaj si pa pol danes tukaj, če smo to znali napovedovati že v 19. stoletju. No, izkaže se, da plimovanje ni celotna zgodba, kar se tiče višine gladine. Recimo, če gledamo ta zgornji graf,
je z oranžno označena napoved plimovanja, z modro pa potem dejanska izmerjena višina vodne gladine. Na spodnjem grafu pa je potem prikazana razlika med tema dvema krivuljama. In vidimo lahko, da so razlike kar velike. Recimo na nekih mestih so razlike tudi 60 cm ali pa več. In to recimo v praksi pomeni razliko med poplavo ali pa neko čist navadno plimo. Ampak zakaj prihaja do teh razlik? No, izkaže se, da na višino gladine zelo pomembno vplivajo tudi drugi dejavniki. Oziroma na višino gladine vplivajo zelo pomembno tudi drugi dejavniki. Predvsem gre tukaj za vpliv vremena in severni Jadran je še posebej občutljiv na te vplive, zato ker je zelo plitev. Tako da zelo majhne spremembe, ki jih veter povzroči nekje na Jadranu, se pri nas toliko bolj potem poznajo. In tukaj sta pomembna predvsem vpliv zračnega tlaka in pa vetra. Kadar imamo nizek zračni tlak, pomeni, da zrak manj pritiska na vodno gladino. In zato takrat posledično višina gladine nekoliko naraste. No in nasprotno, kadar imamo visok tlak, imamo potem beležimo nižjo gladino. Potem zelo pomembno vlogo ima tudi veter, ki lahko zdaj poriva to vodno gmoto v neki smeri. Recimo iz stališča poplav je še posebej pomemben, je še posebej nevarno, kadar piha jugo, se pravi, to je jugovzhodni veter, ki potem nariva nekako to vodo po vsej dolžini Jadranskega morja proti Benetkam, pa recimo k nam proti Kopru. In takrat pol tudi beležimo bistveno povišene višine gladine. Potem je pa tukaj še lastno nihanje morja. To si pa najlažje predstavljamo tako kot nekako v banji. Se pravi, kadar veter piha, se na eni strani tega Jadranskega morja višina poviša, na drugi pa se zniža, potem pa, ko veter neha pihati, začne ta zadeva nihati. In enkrat pluskne na eno stran, potem na drugo in to se potem počasi izniha. No in recimo pri Jadranskem morju je ta frekvenca nihanja nekje 22 ur. Se pravi, na vsakih 22 ur se ponovno pluskne v naš zaliv. No in kadar se vsi te nekako vplivi lih pravilno ujamejo, se pravi, da imamo nizek tlak, piha južni veter, pa še ravno beležimo visoko plimo, takrat potem pogosto prihaja do poplav. No in zdaj, če želimo poplave natančno napovedovati, so trenutno nekako najbolj popularne metode, delujejo tako, da preprosto simuliramo celotno območje, ki vpliva na višino gladine. To recimo zdaj v našem primeru, pomeni, da moramo simulirati celotno Jadransko morje in kaj se dogaja v njem. In kako te zadeve delujejo, je tako, da to Jadransko morje razbijemo na neke zelo majhne koščke, recimo velikosti 1x1 km, in potem znotraj teh koščkov računamo te fizikalne vplive. Se pravi, kako recimo veter pa zračni tlak vplivata na te majhne koščke. Te koščki tudi med sabo povzročajo neke vplive in vse te stvari moramo reševati prek nekih precej kompleksnih fizikalnih enačb. No in na tak način recimo deluje model NEMO, ki se trenutno uporablja pri nas za napovedovanje višine gladine pa za napovedovanje poplav. Poleg tega ima tudi kar nekaj drugih uporab. Recimo z njim lahko napovedujemo tudi tokove v morju. In to nam recimo pomaga, da kadar odnese kakšnega surferja ali pa plavalca, da potem s pomočjo teh simulacij lahko zožamo smiselne lokacije, kjer pač lahko potem iščemo tega človeka in ga potem lažje najdemo.
Ok, ampak tak način, tak način napovedovanja ima tudi nekaj slabosti. Se pravi, prva slabost, ki je lahko, si lahko predstavljamo že iz tega, da moramo simulirati celotno, celotno Jadransko morje. In to pomeni, da moramo računati vpliv v, enih, v teh zelo mehnih koščkih in teh koščkov je v celotnem Jadranskem morju res veliko. In da, če hočemo to simulirati, rabimo zelo, zelo močne računalnike. Za, recimo za napoved na naši obali dejansko potrebujemo nek super računalnik, ki ima več kot 100 računskih jeder in še na takem računalniku potrebujemo okoli 3 ure, da zračunamo napoved za naslednjih 72 ur. Poleg tega pa te modeli tudi nujno vsebujejo neke poenostavitve, zato da sploh zaključimo lahko v smiselnem času. Še ena karakteristika teh simulacij je to, da lahko upoštevajo samo tiste vplive, ki jih pač mi ročno programiramo noter. Se pravi, samo tiste vplivi, za katere poznamo fizikalne enačbe in ki jih lahko opišemo se pravi, z nekimi znanimi teorijami. No in zaradi vseh, zaradi vseh teh stvari smo na začetku našega projekta se vprašali, kaj če lahko to napovedovanje izvedemo na malo drugačen način. In sicer v področju računalniškega vida, iz kjer prihajam, so zelo, trenutno zelo aktualne učljive metode. No, pri teh metodah pa imamo v središču nek učljiv model, s katerim napovedujemo neke vrednosti, recimo v tem primeru višino za naslednjih 72 ur, na vhod pa damo neke vhodne podatke. Recimo v, tem, v našem primeru bi dali podatke o vremenski napovedi, pa mogoče nekaj preteklih višin gladine. No in prej, ko smo imeli simulacije, smo mogli ta model ročno sprogramirati z upoštevanjem fizikalnih enačb, pa recimo mogli smo simulirati celotno Jadransko morje. Zdaj pa, ker imamo tukaj nek učljiv model, ga lahko učimo prek primerov. Se pravi, pokažemo mu ob takem vremenu je bila izmerjena taka višina. In potem, če mu pokažemo takemu modelu dosti primerov, se sam nauči nekak teh recimo fizikalnih zakonitosti, ki vodijo iz vhodnih podatkov v napovedi. Zdaj bom pa nakratko opisal ene par pomembnih konceptov v strojnem učenju, potem jih bomo pa uporabili in jih tako nekako kot neke Lego kocke zložili skupaj, da zgradimo tisti naš model za napovedovanje poplavljanja. Najprej bi vam rad predstavil nevronsko mrežo in to je eden izmed teh učljivih modelov, ki sem jih omenjal na prejšnjem slajdu. In tukaj gre pa, se pravi, ta nevronska mreža je nekako inspirirana po načinu, na katerega delujejo naši možgani in je sestavljena iz nevronov, ki so med sabo povezani z nekimi povezavami. In sicer tle na levi strani imamo neke vhodne nevrone in v te vhodne nevrone damo te začetne, oziroma te vhodne podatke. Se pravi, recimo, če želimo napovedati, če želimo napovedati nekaj na sliki, v primeru slike, bi te vhodni nevroni lahko predstavljali recimo posamezne piksle slike. In potem, ko želimo napovedati sliko, damo te vrednosti v te nevrone. Potem tukaj na desni strani imamo pa neke izhodne nevrone, te pa predstavljajo zdaj naše napovedi. Recimo v tem primeru želimo napovedati, kakšna verjetnost je, da slika predstavlja psa, da predstavlja mačko, pa da predstavlja konja. No, potem vmes imamo pa še en kup enih skritih nevronov, ki so razvrščeni v več slojev. Naloga teh nevronov pa je, da pomagajo nekako pri, pri preslikavi tistih vhodnih podatkov v te napovedi. No in zdaj, kako to celotno zadevo učimo?
Najprej rabimo en kup podatkov in to so v bistvu slike, za katere vemo, aha, to je slika psa, aha, to je slika mačke in to je slika konja. In potem mreži damo eno izmed teh slik. Mreža napove neke tele verjetnosti, recimo v tem primeru, da je 20% to slika psa, 60% slika mačke, 20% slika konja, ampak mi vemo, da je tisto v resnici slika psa, tako da vemo, da bi tukaj le mogel biti 100%, tukaj nič in tukaj nič. No in ker to vemo, lahko z, z enim matematičnim postopkom se sprehodimo nazaj po mreži in vse te povezave, uteži na vseh teh povezavah, na nek način tako malo pošramfamo, malo jih spremenimo na tak način, da potem naslednjič, ko bomo dali isto sliko noter, da bomo dobili malo boljše rezultate. In zdaj, ko ta postopek ponavljamo in dajemo noter ful različnih slik, se mreža potem počasi nauči, kaj zdaj pomeni, da je na sliki pes ali pa kaj pomeni, da je na sliki mačka. No, zdaj, tukaj sem kazal primer za napovedovanje slik, ampak v resnici, kadar imamo pri vhodu slike, ne moramo uporabiti kaj take navadne nevronske mreže, to pa zato, ker so slike zelo ogromne. Se pravi, recimo, že sliko, ki ima 1000x1000 pikslov, to pomeni, da ima že milijon različnih, da je to predstavlja že milijon vrednosti, ki jih potem damo v to mrežo. No in se pravi, imeli bi milijon teh vhodnih nevronov. In kaj je problem tukaj? To, da je vsak ta vhodni nevron povezan z vsemi potem nevroni v naslednjem sloju in tako naprej. In to pomeni, da bi zelo hiter ratal na milijarde teh učljivih parametrov, ki se jih moramo učiti, in bi rabil res ogromno količino enih slik, da bi se mreža sploh lahko karkoli naučila. Tako da potem v primeru slik zadeve malo poenostavimo in namesto, da se učimo teh vseh možnih povezav med nevroni, uporabimo tako imenovano konvolucijo. No, tukaj se pa učimo enega tazga okna, recimo 3x3, kot je prikazano na levi sliki, in v tem oknu 3x3 imamo shranjene neke uteži in zdaj to okno premikamo po celotni sliki in vsakič tiste elemente, ki so prikriti, zmnožimo z utežmi in jih potem seštejemo v eno to vrednost. In zdaj vidimo nekako, da prednost tega pristopa je to, da se na vseh teh mestih slike uporabljajo iste uteži. Tako da imamo zdaj bistveno manj uteži, ki jih rabimo se učiti. No in zdaj lahko to konvolucijo na en tak način zgradimo v neko tako arhitekturo, ki imenujemo konvolucijska nevronska mreža. In nekako, da malo poenostavim, smisel te konvolucijske nevronske mreže je to, da imamo en kup enih slojev te konvolucije in vsakič na vsakem tem sloju počasi pobiramo informacijo ven iz slike. No in na koncu potem te konvolucijske nevronske mreže dobimo en tak vektor značilnic, se mu reče, in to je pa v bistvu recimo 250 številk, ki zdaj predstavljajo vsebino slike. Kaj zdaj točno je shranjeno v teh številih, se lahko mreža nauči sama, glede na to, kakšno nalogo želimo, da potem rešuje. Potem pa te številke preprosto pošljemo naprej v neko navadno nevronsko mrežo, kot smo jo spoznali prej, in spet delamo neke napovedi. No in zdaj, ko celotno zadevo učimo, to počnemo na čisto enak način, kot sem ga opisal prej. No, zdaj pa preden se vrnemo nazaj na kako uporabimo te koncepte pri napovedovanju poplav, bi rad pa še omenil ene par primerov uporabe teh konceptov. Recimo zelo
zelo aktualno, zelo aktualni so te pristopi pri analizi medicinskih slik, kjer recimo lahko omogočimo avtomatsko detekcijo recimo tumorjev ali pa podobnih stvari. Potem zelo veliko se uporabljajo tudi v industriji za razno detekcijo napak na izdelkih v industrijskih procesih. Potem pa recimo zelo aktualna tematika, trenutno je tudi, so pa avtonomna vozila. Se pravi, vsi poznamo recimo primer Tesle, no in ta njihov pristop zelo močno temelji tudi na strojnem učenju. Tukaj bi rad omenil pa še delo, s katerim se trenutno ukvarjam v svojem doktoratu, to pa so avtonomni čovni, no in tukaj želimo pa detektirati ovire, ki so pred čovnom, zato da se jim potem lahko izognemo. No, pa zdaj si pa pogledajmo, kako te koncepte uporabimo za primer napovedovanja plav. Najprej si pogledajmo, kaj sploh imamo na voljo, pa kaj želimo napovedovati. Se pravi, kot sem že prej omenil, naš cilj je, da bi napovedali višino gladine za naslednjih 72 ur. No in to bomo počeli na podlagi najprej vremenskih podatkov, te dobimo pa iz enega vremenskega, iz napovedi vremenskega modela. No in te napovedi imamo na voljo za, bomo v model dali za zadnjih 24 ur, zato da mreže nekako povemo, kaj se dogaja pred trenutno točko, pa potem za nadaljnjih 72 ur, zato da bo lahko potem napovedovala za naslednjih 72 ur. Hkrati bomo dali pa zraven še zadnjih 24 ur meritev višine gladine. In tudi na tak način bomo zdaj mreži pomagali, da bo lahko videla, kaj se je dogajalo v preteklosti. Se pravi, za vremenski model pa noter damo podatke o zračnem tlaku, o temperaturi pa o hitrosti vetra. No, zdaj bomo pa počasi zgradili arhitekturo oziroma model, ki bo zdaj omogočal nekako branje informacije ven iz teh podatkov in najprej se bomo lotili teh vremenskih podatkov. Torej, kot sem že omenil, te vremenske podatke imamo na voljo za zadnjih 24 ur, pa za naslednjih 72 ur in to za vsako, se pravi s presledkom ene ure. In tudi vidimo, da te stvari so v bistvu zelo podobne tistim, se pravi, to so v bistvu neke slike, ne? Tako da lahko te stvari obdelamo z konvolucijsko nevronsko mrežo, se pravi, vsako to časovno rezino vremenskih napovedi pošljemo v konvolucijsko nevronsko mrežo in ven dobimo potem opis vremena za vsako uro. Se pravi, dobimo en kup tehle vektorjev za vsako uro in vsak zdaj predstavlja opis vremena za tisto uro. No in zato, ker je zdaj teh vrednosti še vsem zelo velik, moramo to še nekako združiti v nek enoten opis vremena. Tukaj smo se pa odločili za eno zelo preprosto metodo in sicer tako, da vsak ta čas, vsak časovni korak dobi eno utež in potem opis na tistem času pomnožimo s to utežjo in potem samo seštejemo vse prispevke. In tako dobimo na koncu samo en vektor. No in te uteži so učljive, tako da se lahko model potem sam nauči, kateri časi so recimo bolj pomembni pri napovedovanju, pa kateri manj. Potem na tej strani meritev imam pa v bistvu bistveno manj podatkov, zato kot sem rekel, imamo samo podatke za zadnjih 24 ur in samo za plimo, in pa rezidual. Aha, prej nisem omenil, kaj v bistvu je ta rezidual, pa mogoče zdaj na kratko razložim. Se pravi, odločili smo se, da namesto, da napovedujemo dejansko višino gladine, napovedujemo samo razliko od napovedi modela plime.
To pa zato, ker te napovedi modela plime so že zelo zanesljive in brez veze, da se naš model uči še to napovedovati, tako da mi dejansko želimo napovedovati samo prispevke vremena. Zato tudi prej na tistem prejšnjem slajdu, ko sem kazal, tle napovedujemo v bistvu rezidual. No pa če se vrnemo nazaj, se pravi, na vhodnih podatkih pa imamo potem napovedi modela plime in pa rezidual potem do dejanskih meritev. In teh vrednosti je potem v bistvu samo 24 za vsako uro in potem krat 2, ker imamo plimo in rezidual. In zato, ker je to dosti mehna številka, smo se odločili, da to, ker vse zložimo v en vektor in ga samo damo tukaj zraven. Potem pa se pravi, ta zelena stvar zdaj tukaj predstavlja opis informacijo o vremenu, spodaj pa imamo informacijo o preteklih meritvah. In zdaj te dve stvari lahko skupaj združimo in pošljemo v eno čist navadno nevronsko mrežo, kot sem je prej kazal, in na koncu pa ven napovemo 72 vrednosti in vsaka izmed teh vrednosti predstavlja zdaj napoved reziduala za eno izmed teh 72 ur. In to je v bistvu nekaka arhitektura tega našega modela Hidra. Zdaj pa, kako celotno zadevo učimo, je pa zelo podobno, kot sem opisal prej. Se pravi, izberemo si nek čas in vzamemo zadnjih 24 ur vremenskih napovedi, pa naslednjih 72 ur vremenskih napovedi in to damo v model. Poleg tega v model damo še zadnjih 24 ur plime in reziduala in potem nevronska oziroma ta naš model Hidra napove naredi neko napoved. In zdaj, ker pač se je to že zgodilo, lahko pogledamo, kakšna je bila dejanska vrednost reziduala. In zdaj na podlagi teh razlik spet potem lahko pač popravimo mrežo na tak način, da bo naslednjič napoved nekoliko boljša. Zdaj, en problem, ki se tukaj še pojavil, je pa to, da so poplave zelo redki dogodki, se pravi, če se spomnimo prej čisto na začetku, so poplave recimo v zadnjih 50 letih je bilo samo, ne vem, 8 tistih rdečih dogodkov in to pomeni, da ko bo mreža videla en kup teh primerov, ki jih bomo dali, se bo lahko preprosto naučila ignorirati tiste poplave, zato ker se ne bo zdelo toliko pomembno, če je v par primerih narobe. No in ta problem pa nekako lahko rešimo na ta način, da uporabimo to prevzorčenje. To pa v bistvu pomeni to, da razdelimo naše primere v dve škatli, v eni imamo navadne primere, se pravi primere, kjer niso poplave, v eni damo pa zdaj te zelo redke primere, kjer so poplave. In potem, ko učimo mrežo, nekako z enako verjetnostjo jemljemo primere iz obeh teh dveh škatel. No in ko bomo delali to na tak način, bo mreža potem se nujno mogla tudi naučiti pravilno napovedovati na teh poplavah. In to potem precej izboljša rezultate. No in potem, ko smo naredili ta model, smo to tudi nekako testirali in primerjali potem s tem nemo modelom, ko sem ga omenil prej. In kar smo opazali, da v povprečju dosega ali pa celo presega natančnost tistega modela, ki mora simulirati celotno morje. To vidimo v tej levi tabeli, kjer kažemo napako in vidimo, da ga premaga tako v skupni napaki, kot tudi potem, če gledamo samo te poplavne dogodke. Spodaj za primerjavo je pa še kakšne napake dobimo, če upoštevamo samo model plime. In vidimo, da tam sploh v primeru poplav, da so napake bistveno više. No, hkrati ugotovimo, da je to napovedovanje zdaj bistveno hitrejše. Se pravi, če smo prej rabili tist super računalnik in da smo tam poganjali 3 ure, zdaj lahko te napovedi delamo na čist navadnem prenosniku in se nekako dobimo pohitritev za faktor 500 krat.
Se pravi, zdaj lahko v par sekundah na nekem navadnem prenosniku izvedemo to napoved. No, napovedi pa recimo zgledajo nekako takole. S črno je na obeh grafih označena dejanska višina, z modro imamo napovedi modela Nemo, z oranžno pa modela Hidre. In vidimo, da nekako Hidra precej lepše zadane te vrhove poplav. Tam vmes enega recimo tudi malo zgreši, ampak vse je to recimo dosti lepše kot Nemo, ki dve poplavi tam vmes popolnoma zgreši. No, zdaj, ko imamo v bistvu ta celoten model narejen, ponovadi na področju računalniškega vida, se lotimo potem še raziskovanja, zdaj, kateri deli te mreže so res pomembni in kateri deli prispevajo k napovedi, k natančnosti napovedi. No in tudi tukaj smo to naredili, recimo ena stvar, ki smo jo analizirali, je to, koliko vpliva, da damo podatke o vremenu, pa koliko vpliva to, da damo podatke o zgodovini gibanja te višine v zadnjih 24 urah. No in ugotovimo, da sta obe stvari zelo pomembni, recimo na tem grafu, če gledamo zeleno črto, je napaka, če imamo obe stvari hkrati, te oranžna in vijolična črta sta pa potem, če izklopimo eno izmed teh dveh komponent. Ok, zdaj bi rad pa nakratko še samo povedal, kaj čaka Hidro v prihodnosti. Ena stvar, ki bi jo rad izboljšali, je to, da bi namesto, da napovedujemo samo za en kraj, se pravi za Koper, da izvajamo napovedi za več teh obalnih mest hkrati. In prva stvar, ki bi jo s tem pridobili, je učinkovitost. Se pravi, namesto, da bi rabili učiti ločene modele za vsako mesto posebej, pa izvajati napovedi za vsako mesto posebej, zdaj lahko poženemo samo eno učenje, pa potem samo eno napoved in bi to bilo še bistveno hitrejše. Poleg tega, druga stvar, ki upamo, da bi tukaj pomagala, je to, da bi mreža se mogoče lahko naučila uporabljati dodatno informacijo iz teh meritev od ostalih mest. Se pravi, mogoče napoved nekje južneje v Jadranu, oziroma meritev nekje južneje v Jadranu, pomaga napovedati zdaj, kako se bo gibala višina gladine pri nas. Potem druga stvar je, da bi uporabljali satelitske meritve vetra, ker zdaj ta trenutni model uporablja pri svojem napovedovanju samo napovedi vremenskega modela. In te niso povsem zanesljive. Kot vemo, se napovedi, kdaj tudi razlikujejo dejanskih potem stanja. In tukaj bi mogoče lahko uporabljali satelitske meritve, ko bo sateliti zmerijo v celotnem temu področju hitrost vetra. No in te podatke bi potem lahko uporabljali za tistih zadnjih 24 ur. No, potem še zadnja stvar je pa v bistvu, da bi nekoliko izboljšali še samo arhitekturo mreže, naprimer tako, da bi upoštevali zdaj te zadnje napredke na področju napovedovanja časovnih vrst. Skratka, da nakratko povzamem, namesto tistega numeričnega modela, ki izvaja simulacije morja na podlagi ročno sprogramiranih fizikalnih pravil, smo razvili učljiv model Hidra, ki nima nobenega fizikalnega predznanja, ampak se svojega napovedovanja nauči zgolj na podlagi primerov. Ugotovili smo, da Hidra v povprečju dosega in celo presega napovedi Nemo modela, hkrati pa je tudi 500 000-krat hitrejša. Napovedi našega modela si je mogoče ogledati tudi na spletni strani, ki je bila tudi priložena v opisu dogodka. Če koga zanima, sta pa prosto dostopna tudi programska koda in pa sam naučen model na tem naslovu. Zdaj bi rad omenil še ekipo, ki je sodelovala pri nastanku tega projekta.
se pravi, tam levo sem jaz, potem je Anja Fetih iz Arsota, ki je pomagala pri izvajanju eksperimentov, pa poganjanju Nemo modela. Potem je moj mentor Matej Kristan iz Fakultete za računalništvo, ki je strokovnjak na področju računalniškega vida pa strojnega učenja. Potem je še moj somentor Matjaž Ličer z Nacionalnega inštituta za biologijo pa Arsota. On je pa v bistvu vodilni strokovnjak na področju napovedovanja poplav pri nas in je prispeval ogromno enega fizikalnega znanja v ta projekt. No, potem je tukaj še Marko Rus, naš doktorski študent, ki bo pa zdaj popeljal hidro v prihodnost. No, na tem mestu bi jaz zaključil svojo predstavitev. Hvala za pozornost, pa bom vesel še kakšnih vprašanj, če so se vmes pojavljali.